Zajemaj zajeme močno. Ne! Umijaj! Pridi, tato! Kaj gremo? Pa pomagaj! Kako bomo pihnuli? Močno! Kako znaš ti pihniti svoje svečke? Opa, no! Jebenje, Miha! Ovo že enkrat! Ovo že enkrat! Se mogli sami! Čekaj! Bravo, Antone! Bravo, bravo! Kaj, kaj, kaj ono še gorili? Si zbrani tle, nono ti poglej, nono, Dario. Zbrano, nono. Še enkrat pržgite. Še enkrat pržgemo. Še enkrat bomo. In kje je Joža? Počaki zdaj. Počakaj zdaj, da bo je. Imaš še samo. Da bo da poslikali. Počakaj, počakaj. Imaš še tako, da bo tako, da bo. Zdaj pa zapoj. Vse najboljše za te. Vse najboljše za te, vse najboljše, dragi Anton, vse najboljše za te. Bravo! Bravo! Zdaj pa piha. No, pejdi. Čakaj malo. Čakaj. Še bomo požgali. Da, si videl, da je. Zdaj pršla pa še Ana. To je zanimljivo, ej. Te ne moj. Anton, forca. Ekola. Forca. Življenje teče dalje. Zdaj si vse v panu. Ja, dobro, zdaj si jih pogasil. Zdaj so dobro, zdaj so dobro.